Jo, sem prišel domov. Besedila pesmi spiševa skupaj, jaz imam kakšne ideje, Matic jih pa pol še dopolne. O stvarih, ki naj jih zanimajo, pa ki hočva jih, kaj hočva ljudem sporočiti. Jaz lahko tudi z besedami, pa z rimami, povem, kaj, kar hočem povedati. Da ne povem v obraz, ampak da to sporočim na način pesmi. Končole recimo, da izražava veselje. Ponavad beatboxam tako, ko sem se naučil prek spleta, pa sem pa nekega dne to prav, sem en hotel bez govoriti, ampak sem pol to naredil. In pa sem pa gruntil, jaz znam beatboxat. Pa sem pa bil tako pol srečen. Si mislila, da je pred celo šolo tako težko nastopati, ampak jaz zaradi tega, ker to počnem, kar hočem početi, mi ni težko in me ni sram. Dobra novica je moja pravica. Ko sem prvič nastopala, sem imela tako malo treme, ampak pol, ko sem prišel tako na oder, sem se pa tako počutil, kot da sem lahek kapiral. Sem razbil vsmus, pa sem šel še naprej preko čisto vseh me. Me je fater poklical in rekel, daj spolučvico, sem ga prašil, zakaj. Ker enkrat smo tako, ker ona dva veste, da mi dve obe dve plešave. Pa sta naj rekla, kaj pa če bi videla nekaj skupaj sestavlja, pa sva pač nekaj naredila in pol je bil tako dober. Meni ni nič raporen, meni je všeč, ker rada plešam. Pa meni je ful všeč, ker se skupaj družba.